Sina i Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Bratje in sestre, veselimo se. Velika noč je. Praznujemo to, da je Jezus vstal od mrtvih, ma ne samo v neki davni pripovedi izpred 2000 let, ampak danes, v našem življenju, da se je nekaj v nas premaknilo, da se nekaj v nas razmaknilo. Poiščimo v svojem srcu znamenje Božje ljubezni, znamenje novega življenja, ki se danes vzbuja v nas. In si jih poiščemo zato, da bomo znali iz teh znamenj živeti, iti vsak dan znova in znova skozi svoje življenje in ga živeti s smislom, veseljem, mirom in ljubeznjo. Če je še kakšna skala na poti, najprej pustimo Boga noter, naj odreši tisto, kar je v nas grdega, slabega, grešnega. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen.
Prvo berilo je iz apostolskih del. Tiste dni je Peter spregovoril. Veste, kaj se je dogajalo po vsej Judeji, začenši v Galileji, po krstu, ki ga je oznanjal Janez. Veste o Jezusu iz Nazareta, ki ga je Bog mazilil svetim duhom in močjo. Hodil je iz kraja v kraj ter delal dobra dela in ozdravljal vse, ki so bili pod hudičevo oblastjo, zakaj Bog je bil z njim. Mi smo priče vsemu, kar je storil v judovski deželi in v Jeruzalemu. Razpeli so ga na križ in usmrtili. Bog pa ga je obudil tretji dan in mu dal, da se je očitno prikazoval, a ne vsemu ljudstvu, temveč pričam, ki jih je Bog vnaprej izbral, nam, ki smo z njim jedli in pili, potem, ko je vstal od mrtvih. Nam je tudi naročil, naj oznanjamo ljudstvo in pričamo, da je on tisti, ki ga je Bog določil za sodnika živih in mrtvih. O njem pričujejo vsi preroki. Vsakomur, ki veruje vanj, so v njegovem imenu odpuščeni grehi. Poslušali smo Božjo besedo. Bogu hvala. Drugo berilo je iz pisma apostola Pavla Kološanom.
bratje in sestre. Če ste ostali s Kristusom, iščite to, kar je zgoraj, kjer je Kristus, ki sedi na Božji desnici. Mislite na to, kar je zgoraj, in ne na to, kar je na zemlji. Umrli ste namreč in vaše življenje je skrito s Kristusom v Bogu. Ko se bo prikazal Kristus, vaše življenje, tedaj se boste tudi vi prikazali z njim v slavi. Poslušali smo Božjo besedo. Pesem Slednica. Žrtvi velikonočni, naj hvalnice pojo kristjani. Jagnje je rešilo ovce. Kristus nedolžni je z očetom spravil grešnike. Smrt in življenje sta se borila v prečudnem dvoboju. Gospod življenja je umrl, zdaj kraljuje živ. Povej nam, Marija, kaj si vedela na poti? Grob Kristusa živega in slavo sem videla ostalega, angelske priče, prtič in povoje. Vstal je Kristus, upanje moje, pred vami pojde v Galilejo. Vemo, Kristus je res vstal od mrtvi. Ti, o kralj zmagoslavni, se nas usmili. Nista
prijela pisma, da mora Gospod ustati od mrtvi. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Je imelo tudi vas, da bi malo zaplesali zdaj pri tej velikonočni pesmi Jezus Kristus je naš rešenik in tako naprej. Mene mi je kar prevzdihavalo tam odzad. Ma se sprašujem, zakaj? A je kaj drugače, kakor je bilo včeraj? Če pogledate skozi okno, a vidite, da se je kaj spremenilo? Bolj ali manj je jutro tako, kakor je bilo včeraj. Če boste odprli poročila, boste verjetno spet slišali poročilo, zapisnike o tem, koliko žrtev, koliko novih primerov in tako naprej. Borze strmoglavljajo in tako naprej. Nobenih kakšnih posebnih novosti, bom rekel. Bolj ali manj je vse eno in isto, vsi isti problemi. Zakaj bi tukaj človek plesal? Zakaj bi se dan zveselil? Kaj je drugače? Bi pričakovali, ker rečemo, da je danes velika noč, da bi imeli tak bombastičen evangelij. Da bi rekli, Jezus Kristus je vstal, ognjemeti, potresi, tako kot je bilo včeraj. A nobene take stvari. Nobenih velikih sprememb. Pravzaprav za večino Jeruzalemčanov v tistem jutru ni bilo prav nobene spremembe. Vse je bilo popolnoma isto. Mogoče so pospali malo več časa, ker so imeli prejšnji dan žur. Pasho. Ma za vse ostale je bil ta dan popolnoma isti, kakor vsi ostali. In tudi za nas je lahko ta dan popolnoma isti. Razen, če se danes odpravimo k grobu. Ker, če smo pozorni, edino spremembo v tem jutru opazijo tisti ljudje, ki tečejo k grobu. Marija Magdalena, Peter in učenec, ki ga je Jezus ljubil. Brez imena. Zato, ker smo ta učenec, ki ga je Jezus ljubil, lahko tudi mi. Ampak, kakor sem rekel, zato, da mi lahko dan spraznujemo veliko noč in se veselimo Jezusovega vstajenja, moramo tudi mi iti k svojemu grobu. Da povem malo drugače, da bomo razumeli, kaj pomeni naš grob. To so naše skrbi, to so naši problemi, to so naši strahovi, to so tudi naši grehi, ki smo jih naredili. Vse tisto, kar nas zapira v življenju, da se počutimo utesnjene, obremenjene, da se počutimo slabo, da se počutimo žalostne, da se počutimo sužnje v nečem, v čemer živimo. Vse to je naš grob. In danes si moramo te stvari ogledati. Moramo vedeti, kaj je tisto, kar nas straši, kar nas boli, česa se bojimo, pred čem v svojem življenju trepetamo in kaj je tisto, kar smo težkega naredili in si ne moramo odpustiti. Moramo ugotoviti in gledati te stvari, zato da bi videli, da je v teh grobovih pa majhna sprememba. Da ni vse tako, kakor smo pustili takrat, kadar smo šli od tam, kadar se je to zgodilo. Da se je nekaj premaknilo, se ni dosti. En kamenček se je malo odvalil, pa eni povoji so tam, pa en prtičk. Lepo zvit na drugem mestu. Kar pomeni, da je v mojem grobu se nekaj premaknilo. Da je v mojem grobu nekaj živega. In kaj je to živo? To je ljubezen Boga, ki stopa v vsak moj grob in želi tam prebivati
zato da bi takrat, ko se spet vrnem tja, skupaj z njim šel ven. Ma, ne smemo se slepiti. Nekateri ste mi danes poslali eno tako lepo sporočilo velikonočnega jutra. Sonce, ki se dviga iz hribov, iz dolin, čez hribe, na plano. Ma, če ste šli, ne vem, kdaj ste šli in to slikali, ma, če ste šli ful zgodaj, ste vi edini, ki ste razumli, kdaj se v človekovem življenju začne nekaj svetlega. Takrat, kadar je najbolj temno. Takrat se opazi, da je v našem življenju nekaj drugače. Da je v naše življenje vstopila luč, ki ji rečemo Kristus, naš odrešenik, ki nas ima rad. In tisti, ki je tu videl in se o tem prepričal, lahko razume, da je pravzaprav mesto naših problemov, naših skrbi, naših strahov, naših grehov, ne mesto smrti, ampak mesto življenja. Povemo drugače, mesto novega začetka, v katerem jaz postanem drug človek. Zato je Jezus ostal. Ker mi moramo postati novi ljudje. Ker mi čutimo v življenju to potrebo, ker smo sužni in obremenjeni s tem, kar nas stiska v življenju. Zato je Jezus ostal v našem grobu. Ma, mogoče bo komu to malo čudno, zakaj bi Jezus bil tam in zakaj Jezus ustraja tam in ustaja, kjer bi morala biti skrb, smrt, depresija, žalost in tako naprej. Zakaj se v mojem grobu nekaj premika? Zato, ker je Jezus živ. In ker sem jaz živ, ko se premikam. Zato Jezusa v evangeliju danes ne najdemo, ga ne vidimo. Ne vemo, kje je. Ker ga ni tam, kjer smo ga pustili. Je nekje drugje. In tja moramo iti. In se prepričati, da je res živ. Kamen, povoji in prtič. Tu se je premaknilo v življenju teh ljudi, ki so videli velikonočno jutro. In ene take tri stvari sem tudi jaz doživel v tem jutru. Povoji me spominjajo na eno gospo, ki jo obiskujemo za prve petke, in je vsakokrat, kada pridemo do nje, toliko nasmejana in vesela. Ma, to je gospa, ki stalno leži na postli, ki se ne more premikati, ne more plesati, tako kot mi danes. Gospa, ki se nasmeje na postli. Prtič je bil zame, so bili zame prizori včerajšnje noči, ko smo se peljali z Jezusom po naši župniji in ste nas pričakali z baklami, svečami, z lučmi, predvsem pa z živo vero. Toliko veselja, kakor je bilo na vas. Je bilo tako ganljivo, da je tu zame en dokaz, da je res se nekaj premaknilo v nas in v naši župniji. In tretja stvar, največja, bom rekel, en kamen, ki se mora odmakniti, ki se je odmaknil od mojega groba, je pa moja slaba vest, ki me sili, da danes naredim nekaj, česar se otepam. Kar bi moral že dolgo narediti, pa nisem. Nekaj se je premaknilo. Danes je drugače. Pojdite iskat v svoje življenje razloge in dokaze, da je Jezus res živ, da je Jezus ostal, da bomo vedeli in se zavedeli, da je tu v našem življenju resnica.
ispovajmo vjerom. Vjerujem u enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in u enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z Očeta rojen pred vsemi veki, in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen in neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi soditi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih. In v eno sveto, katoliško in apostolsko cerkev priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Dragi brati in sestre, vse stvarstvo se danes veseli praznika Jezusovega vstajenja. Hvaležni se obrnimo na nebeškega Očeta. Vsemogočni Bog podari papežu Frančišku, škofom, duhovnikom in drugim služabnikom cerkve milost, da bodo zveste priče tvojega vstajenja. Prosimo te, usliši nas. Stvarnik vesoljstva, naj nas današnji praznik spodbudi k odgovornemu ravnanju z naravo, saj po Kristusovem vstajenju vse stvarstvo poklicano k poveličanju. Prosimo te, usliši nas. Sveti Bog, naj upanje v večno veselje krepi našo ljubezen do življenja, skrb za usodo mladih in pogum za uresničevanje pravične družbe. Prosimo te, usliši nas. Vir svetosti in milosti, naj ostali zveričar v naših družinah utrdi notranje vezi in poživi smisel za trajne vrednote. Prosimo te, usliši nas. Usmili se tudi vseh, ki so zboleli in pomagaj vsem, ki jim strežejo. Prosimo te, usliši nas. Gospodar življenja, naj slutnja blaženosti, ki bomo uživali v večnosti, ožarja naš sedanji trenutek in misel na smrt spreminja v veselje. Prosimo te, usliši nas. Vsemogočni Bog, z ustajenjem svojega Sina si v svetem duhu ves svet prerodil za novo upanje. Naj praznično sporočilo velike noči kar naprej odmeva v našem življenju, po Kristusu, v našem Gospodu. Amen. Thank you.
Oh,
Samobočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu našem Gospodu Jezusu Kristusu z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zbrani smo na praznovanju velike noči, ko je naš Gospod Jezus Kristus vstal od mrtvih. Zato te ponižno prosimo, da po svetem duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere, tvojo smrtost danjamo, Gospod, in tvoje vstajanje slavimo, dokler ne prideš slavi. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin z veličavnega trpljenja Sina, njegovega čudovitega vstajenja in nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. Onaj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prijeti dediščino s tvojimi izvoljenimi, najprej s preblaženo devico Božjo materjo Marijo, njenim možem svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi mučenci in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrvi v mir in ljubezni na zemljski poti svojo cerkev, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Jurija, ves škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno svoje kraljestvo, naše rajne brate in sestre in vse, ki so se tvoje milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. O Kristusu, s Kristusom i Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu očitu, u občinstvu svetega Duha, sa čast i slava na vse vike veko. Amen. Jezus nas je osvobodil,
Zato z veseljem kot Božji otroci, otroci in neslužni, molimo. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče. Podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil. Mir vam bodi. Ne glej na naše grehe, ampak na viro svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. In s Tvojim duhom. Voščimo si velikonočno veselje. Da prideš k meni, da mi
Čaka nas velikonočna osmina, to pomeni, da ves teden praznujemo veliko noč. Mi si delamo isto, kot smo delali danes, zato da bi si za čez celo leto zapomnili, kaj se dan zgodilo in da bomo šli po tej poti, da bomo videli, slišali in čutili te stvari. Prenos svete maše po spletu bomo imeli spet jutri, potem pa v nedeljo, na belo nedeljo, tudi nedeljo Božjega usmiljenja. Za najnovo ščilo s gospodom Alanom pa, ne vam povem samo nekaj, a ste opazili, da moče sveča gori tukaj? Ful se slabo vidi, ma tu ne pomeni, da ne gori, ker gori močno, če ne ste videli včeraj, ki je bila tema. In tudi, kadar je tema, se mogoče malo bolj vidi te stvari. Vam želim skupaj s gospodom Alanom, da bi v svojem življenju videli znamenja Božje ljubezni, ki premaguje vse naše smrti in vse naše grehe.
da nas ima Bog rad, ne glede na to, kdo smo in kaj počnemo. In da bi zaradi tega postali boljši ljudje. Veseli, mirni, polni upanja, da so stvari, ki nas mogoče težijo, samo pot k temu, da postanemo srečni. Veselja in upanja velike noči vam želiva oba. A ja, pa hvala še družini Čubej, ki so sodelovali danes pri sveti maši s petjem in vsem obema bravkama, ki sta pomagali, da je velikonočno goščino še bolj resnično. Zdaj pa prisluhnimo in prejmimo Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom, naj vas danes na sveto veliko noč blagoslovi vsemogočni Bog in vas obvaruje vsakega greha. Amen. Po vstajenju svojega edinorojenega Sina nas Bog prenavlja za večno življenje. Naj vas osreči tudi z darom nesmrtnosti. Amen. Po končanih dneh Kristusovega trpljenja doživljamo veselje velike nedelje. Bog vam daj, da bi nekoč v večnem veselju srečni obhajali neminljivo veliko noč. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru, aleluja. Shut the door. See you in love.